Zadnji rezultati naše ekipe so že tako dobro klimo še popravili oziroma izboljšali. V soboto nam prihaja zelo neugoden nasprotnik, ko želi igrati, ve igrati, je dobro voden, zato nas čaka zelo težka tekma. Želim si pa večjo spodbudo iz tribun in povabljam vse navijače, gledalce, gledalke, da nas pridejo v čim večjem številu spodbujati na to praznično soboto. Ja, odlične tri tekme so za nami, tri zmage, ta zadnja v Lendavi je bila najlepša in v soboto bo zelo lepo vreme in bi povabil gledalce, da pridejo nas podpet, da zmagamo četrto nizu.